Ja, na progi sem se počutil odlično, po cilju pa ne ravno odlično, drugače pa vse super. Ja, s fanti smo šli zjutraj pogledat traso od prologa, kilometer 300, bolj kot ne samo spona. Ja, počutil sem se v redu, naredil sem mal napak, ampak še vsaj ne to drugo mesto in sem zadovoljen. Ja, s fanti se dobro razumemo, že prejšnji teden smo dirkali skupaj, se zastopimo, ekipa je top, tako da mislim, da bo vse po planu.